Pozdravljeni v kratkem obisku slovenske književnosti. Pri prejšnjem obisku smo začeli z bujno domišljijo, močnimi čustvi in veličastnimi idejami romantike. Potem smo se spustili na realna tla, k slikanju stvarnega, vsakdanjega življenja. Realizem naj bi popisoval življenje tako, kot je. V današnjem obisku slovenske književnosti pa si bomo gledali naslednje obdobje, ki je ustvarjalo z geslom Ivana Cankarja Moje oči niso mrtev aparat. Kot bi hotel reči, moje oči niso kamera, ki so jo mimo grede izumili ravno v tistem času, ki bi hladno slikala življenje okrog njega. Moje oči niso mrtev aparat, moje oči so pokoren organ moje duše. Torej, sveta okrog sebe ne dojemamo le z očmi, ampak s srcem, z dušo, vsak svojo. In tako se zopet vračamo k romantiki. Govorimo o novi romantiki. Spet pridajo v ospredjo čustva in domišljijski svetovi, malo manj pa velike, visokoleteče in skoraj neuresničljive ideje. Stari romantik je skoraj užival v opevanju oddaljene, neuresničene ljubezni. Novi romantik bi se svojo izvoljenko raje ljubil. Stari romantik je sanjal o svobodi in trpel ob tem neuresničenem idealu. Novi romantik je svobodo živel in je bolj svobodno tudi ustvarjal. Nova romantika se je ob prelomu 19. in 20. stoletja vezala z različnimi umetnostnimi tokovi, predvsem dekadenco, impresionizmom in simbolizmom. Sami domači in vsakdanji izrazi sicer, pa si jih kljub temu pobliže poglejmo. Dekadenca je umetniška smer, ki v mračnem razpoloženju uprizarja duševno utrujenega človeka, ki od prenasičenega sveta in stvarnosti beži v svet umetnosti, v svet omame. Impresionizem. Naše razpoloženje, ne le to, naše življenje, naš odnos do sveta in naš pogled na svet je sestavljen iz množice vtisov, impresij. Tako kot čopič slikarja impresionista pušča sledi na belem platnu in na koncu skupek vseh sledi tvori neposem jasno sliko sveta, impresije vsi nabiramo celo življenje in našemu življenju dajejo okus. Se spomnite svojih grenkih spoznanj? Se spomnite sladkih presenečenj? Se spomnite kislih ali prijetnih okusnih trenutkov? Impresionisti so se radi igrali z barvami, saj barve vplivajo na naše razpoloženje. Megleno, sivo jutro, cvetoča pomlad, senčni, hladen kamen, sončen in topel travnik. Plitek in prozoren zaljuček, globoka in temna modrina morja. Impresionisti so vtise iz narave radi primerjali s svojim notranjim razpoloženjem. Meglo, ki utruja jutro, prenesem na svojo sivo, žalostno dušo. Mrzel in trd kamen prenesem na mrzel in trdosrčen svet ljudi. Pomladno, svetlo in barvito cvetico prenesem na svojo toplo, zaljubljeno srce. Impresionisti so se pri zbiranju svojih vtisov radi igrali z nasprotji, s kontrasti.
daljavi se sveti svetla lučka, mene v srcu teži temen madež. Zunaj cvetoča pomlad in praznik in svet, ki se odpira, pri meni v srcu temna žalost in tesnoba, ki me stiska. Ta kontrast, to nasprotje je v času impresionizma in slovenske moderne zajeto tudi iz realnega, stvarnega sveta. Svet na začetku 20. stoletja je bil svet neverjetnih izumov, neverjetnega tehnološkega napredka in velikih idej o neslutenem napredku človeštva. V Parizu so takrat prvič izumili tekoči trak. Človek je takrat prvič poletel z motornim letalom. Izumili so kamero in prvič so gledali gibljive slike na platnu. A hkrati je bil to še za mnoge svet velike revščine, zapostavljenosti, neenakopravnosti. Svet množičnih izseljevanj s trebuhom za kruhom oziroma za svojimi sanjami. Ta kontrast, to nasprotje je zajelo tudi pisce slovenske moderne. V zanosu mladosti, zgodnjih 20. letih življenja, ko bi morala vreti ljubezen in razposajenost in življenje, ju je zajela bridka smrt. Slovenska moderna. Nova romantika, dekadenca, impresionizem in slednjič simbolizem. Če moje oči niso le mrtev aparat, ki snema svet okrog sebe, ampak so pokoren organ moje duše, moje notranjosti, potem tudi stvari, vtisi, dogodki okrog mene v moji notranjosti, v mojem razumevanju sveta dobijo poseben, globlji, mogoče celo skrivnosten pomen. Poznate simbole? Pomen nekaterih nam je jasen. Pomen drugih je globlji, večpomenski in težko bi ga jasno razložili le z besedami. Pomen nekaterih je skrit za bolj ali manj prosojne tančice skrivnosti. V svetu domišljije in ustvarjanja pa ni nujno, da so simboli dogovorjeni. Lahko so zelo osebni. Ranjeni angel je lahko simbol tega, kako je človeštvo ranilo, pohabilo dobroto, prijaznost, božanskost. In krik bi bil lahko simbol česa? Mogoče tudi današnjega stanja človeka? Tudi slovenski modernisti se igrajo simboli. Ivan Cankar večkrat uporabi hrano, naprimer prešce, suhe hruške ali bobe kot simbol blagostanja, po katerem so v njegovem času hrepeneli mnogi. Uporabi klanec kot simbol revščine in zapostavljenosti. Tudi sam je otroštvo preživel na klancu. Uporabi lučko ali belo Ljubljano v daljavi kot simbol hrepenenja preprostih, zapostavljenih ljudi, da nekje obstaja prijaznejši, pravičnejši in lepši svet. Torej, slovenska moderna. Velik ustvarjalni zanos slovenskih ustvarjalcev, ki je segla do evropskih veličin. Svoboda, domišljija, močni vtisi, simboli. In kje obstane ta zanos? Kje okamenijo velike sanje o lepši bodočnosti? Začne se prva svetovna vojna. Začne se največji pokol v evropski zgodovini in vse, kar je bilo, so bile le še podobe iz sanj. Svet, tudi domišljijski svet, bo treba poiskati in postaviti na novo.